Marko Juhant, specialni pedagog, lepo pozdravljeni pri nas na Ekspresu. Dober dan. Danes se bova midva dotaknila, lahko rečem, žal, teme, ki je trenutno prepogosto slišana vse povsod. Medvrstniško nasilje je tisto, ki je v zadnjem času zelo v porastu. Nedavno nazaj smo lahko poslušali primer iz Kopra, ki se mi zdi, da je marsikakšnemu staršu malce zamajal noge pod nogami v smislu tudi pri nas se nekaj podobnega že dogaja, kot smo recimo prej poslušali za tujino, Ameriko in podobno. Zdaj, verjamem, Marko, da se verjetno ne da to enostavno posplošiti, da bi vas lahko vprašala, kaj vi mislite, da je glavni razlog temu, da je tega nasilja vedno več. Verjetno je to zelo kompleksnejša stvar. Ja, zdaj odgovorov je seveda več. Vzroki so različni. Eden od primarnih vzrokov je ta, da človeštvo še vedno reagira tako, kot je reagiralo nekoč. Vsakdo od nas, ko ne najdeš druge možnosti, da uresničiš svoje potrebe, posežeš po sili. Kaj to pomeni? Če imate vrtčevskega otroka, ki nikoli ni v nobenem prepiru zraven, in če ga več drugih otrok spravi v kot in se počuti ogroženega, lahko tak otrok ogrize do krvi ali pa celo odgrizne kakšen del tkiva, tem 3 ali 4 otrokom, ki so ga nekako spravili v to obrambo. Tu se pa zdaj začne resnična težava. Ko prvič, drugič, tretjič stvari doseže na tak način in ga nihče ne ustavi, uspešno ne ustavi, mu jasno ne pove, stoj, ne. Takrat se potem zadeve nadaljujejo, ker postane to vzorec reševanja. Pa bi lahko rekla, da je tukaj največja težava potem pri starših, ki ta prvi ne spregledajo, izpustijo, ali lahko dajeva velik pomen tudi spletu in vsem socialnim omrežjem? Zdaj, prve meje, ki jih starši postavljamo, so pravzaprav takrat, ko je otrok starene. Take, da so izrazite, tam 6, 7, 8 mesecev, ko začne laziti. Ko gre po tleh in kje ga ustavimo, kdaj ga ustavimo, kako. Takrat ga učimo, ali to počne, ali se sam vrača nazaj, ali pa mora imeti ves čas nadzor. Že takrat se tega otrok nauči. In zdaj, ko je starejši, te vzorce pelje naprej in jih tudi razvija. Poišče tisto, kar mu pride prav, kar mu deluje. In dokler mu bojo stvari delovale, ne glede na to, če je zraven kregan, če starši delajo grimase na obrazu, bo otrok to počel. Zakaj? Zato, ker deluje. Dostikrat starši poiščejo pomoč pravočasno, žal dobijo slabe nasvete. Če vas dobro razumem, je pravzaprav ključno že, ko so majhni, torej recimo predšolski, ja. Tako, a ne? Se dejansko verjetno takrat začne najbolj opažati, ko jih je več skupaj, pa ko si jemljejo igrače, pa ko mora nekdo malo počakati. Ne? Se mi zdi, da takrat se starši prvič srečamo s tem, ko je treba tudi lastnega otroka, počakaj, nisi ti na vrsti in tako. To je eden od, recimo, stvari pri vzgoji, ki so lahko dobra popotnica za potem kasneje. Kaj še bi poleg te igre, ki sva jo omenila, bila lahko staršem ena takšna ključna stvar, kje bi še mogli biti pozorni? Otroke naučiti to, kako pridejo do stvari, ki si jih želijo. Se pravi, da znajo izraziti svoje želje ali pa potrebe in da jih naučimo to čim prej, da to počnejo z besedami. Zato, da otrok pride in pove, želim si tole, ali tudi obratno, ne želim si tega. Primer, pridejo na začetku šole, starost, če greva kar lepo po vrsti, pridejo k babici, babica pripravlja pire krompir in otrok ve, da pri babici ima pire krompir grudice, ki jih ne mara. Ni tako pretlačen kot doma. In otrok ima 2 možnosti, da reče, tvoj krompir je za nič in užali babico. In babica je jezna na mamo, če je to tašča od mame, ne, bo to, kako slabo ga vzgaja, sin je slabo izbral. Kako se grdo obnaša. Tako.
Druga možnost pa je, da otrok reče, babi, jaz pa nimam tako rad krompirja. Otrok ne more odločati, kaj bomo jedli za kosilo. To ni smiselno. Ampak za eno popoldansko malico je pa čisto smiselno, da ga vprašam, kaj bi. In gresta lahko odpreta hladilnik, ne, to so fantovske priljubljene metode, odpreta hladilnik in wow, tole bi. Zdaj, na meni pa je, da pazim, da so v hladilniku tiste stvari, ki jih podpiram. Da ne bom rekel, tega ne boš, tega ne boš, tega ne boš. Ne? Potem spet nismo naredili nič. Mirne duše vprašam otroka, a boš kosmiče pa jogurt, ali ti pripravim jajca na oko. 2 možnosti sta. Pazite, pašteta ni na izbiro. 2, samo 2 možnosti. In otrok reče, jaz bi pašteto, danes so ali jajca ali pa tole, kaj boš. Kosmiče si boš sam pripravil, jajca ti jaz pripravim. Zdaj, če se mu da rajši sam, ne, dekleta sploh, pa to, da odloči, da bo malo manj jedla in tako naprej, večja, ko so bolj, večje tega, medtem ko fante bo rekel, jajca, prima stvar in zajtrkuje. Sicer, če bi ga pa jaz narobe vprašal, če mu dam napačna izbira je, a boš kaj zajtrkoval? Ne. Nasilje ne pomeni nujno samo to, da se 2 v razredu stepeta ali pa da nekdo nekoga udari, vščipne, ugrizne. Ponekod se to lahko začne tudi že v vrtcih oziroma v teh manjših skupinah pred šolo. Do kje lahko rečeva, da je tista ključna meja, kjer se še lahko upraviči za neko otroško, ne bom rekla zlobo, ker je to malo prehud izraz, ampak saj so otroci, saj se bojo še naučili. In kje je meja, kjer pa morda že preraste in bi že lahko govorili o nekem medvrstniškem nasilju. Recimo, v vrtcu je pri punčkah zelo pogosto, nimaš dovolj lepe oblekice, ne boš se igrala z nami in podobno. Kaj je vloga takšne mame, ko to sliši od svojega otroka, da ji to nekdo reče? Je zgolj to lažba lahko dovolj, ker v življenju bo srečala veliko neprijaznih ljudi in verjetno otroka na to je treba pripraviti. Vloga mame je, da z dekletom ugotovita, koliko so to pomembne stvari. Otroci so kot avto, voziti jih je treba, ne? Treba jih je usmerjati, povedati je treba, ki je ta prava. Mi smo kot ona Micka, čez 300 metrov zavij levo. Ne? Te možnosti, in če ne zavije levo, pač čez naslednjih 400 metrov zavij levo. Ne? Še ena možnost, vedno znova in vedno znova. Glejte, tja do 30. leta imamo čas. 30 let imaš časa, da vzgajaš. Marko, najlepša hvala za vse koristne nasvete in zelo se veselim najinega naslednjega srečanja.